Ja, a imaš danes kaj cajta? Ja. A bi šel delat kaj zanimljivega? Ja. Veš kaj, zdaj sem dobil dva električna motorja, pa bi šel malo... Ja. Zdaj, da moraš videti v videih delati konflikte in vsake tog časa reči, ne, da se dela drama, a? What the f***? Šak. Mat. Se vidi, da že 3 leta nisi nič objavil. But it's not bad. To, drage dame in gospodje, sta dva motorja. Ampak nista navadna motorja. Zakaj? Ker se dejansko vozita na električni pogon. Imamo dva modela, ne bom se preveč fokusiral na onega, ker ga bomo prišparali za na konc. Bomo pa začeli s tem. Tako da dajmo povedati par stvari o tej lepotički tukaj. Najprej moram povedati, da je Coolbix proizvajalec dejansko slovenska firma. Ta zadevca je namenjena za dejansko uporabne namene. Legalna je za vožnjo po cesti, ker pun ni. Ker nima luči in ostalih prometnih signalizacij, ki jih rab vozilo na cesti. Honestly, nisem nek car guy, moto, karkol že. In ne vem, ne spoznam se toliko na specifikacije. Ampak edino, kar je meni važno, je to, da vem, da gre do 45 km na uro. In to je kar hiter, mislim. Ne moreš iti na avtocesto z njim, ampak se lahko furaš tako po vasi in daš gas, kakor hočeš in ne boš čez umitev. Pa jaz sem bil prej na električni dili, ki je šla 40 km na uro in to je hitrej. In verjamem, da se tudi ful bolj varno počutaš, ker se držiš, tam si. Ja, whatever, parkrat sem padel. Brez čelade. Vedno noste čelado, nec. Grejo se pelat, ker zato so bili narejeni. No, da vam malo predstavim, kako ta motor deluje v praksi. Najprej ta dolgočasne stvari, tole je gumb za luči, levo pa desen žmigut, zdaj sta oba prižgana. Ja, če pritisneš oba gumba naenkrat, imaš vse 4. Pa trobla. Drugač pa tako, kukor vsak navaden motor imaš na desni gaz, zavor imaš čist koliko na kolesu, samo da sta na tem specifičnem bajku, ne vem zakaj, ne vem, a je to namenoma ali ne, ampak sta zamenjeni, tako da ja, če hočeš daj skr z gumo seš tako pošrek zabremzat, moraš z levo. Razen tega imaš pa tukaj še eno tretjo zavoro, to je ta gum na levi, ki pa dejansko naredi to, da ki jo pritisneš, boš regeneracijsko zaviral. Kaj to pomeni? To pomeni, da boš malo baterije dal nazaj v motor. Je pa kar zabavna zadeva, ampak ful težko primerjam vožnjo z unimi kroslami, ki imajo combustion engine, ker jih nikoli nisem vozil. Ok, to je bilo kar hudo, ampak kaj če si želiš nekaj, kar ima mečken več karakterja, nekaj, kar mečken bolj potegne in je nasplošno bolj zabavno na terenu. V tem primeru si pomisliš nekaj takšnega. Zadeva sicer na prvi pogled zgleda dosti isto kot na mesten bajk, ampak ima ene pare razlik. Prvo kot prvo nima luči, drugo kot drugo. Verjetno je malo lažji, ker nima te luči. Imaš tudi te garde za roke, pa kakor vidite, ne vidite. Ampak nima tabelce. In to pomeni, da žal ni road legal. Zakaj žal? Zatega, ker ima tale stvarca 3 hitrosti in ta najvišja gre kar do 80 km na uro. Pri tej hitrosti se lahko teoretično že na avtocesti furaš. Razen tega ima pa kramprce, ker tudi pomeni, da ima večji prijem po makadamu in drugih neasfaltiranih površinah. Nič, jaz predlagam, da gremo kar gor, pa malo sprobamo, kaj te specifikacije pomenijo v vsakdanji uporabi. Zdaj bova z Erikom testirala, kjer bo torej hitrejši, oziroma to kaj, da že vemo, ampak za koliko. Začela bova tam nekje,
Istočasno štartala, vsak s svojim motorjem, jaz bom vozil cestnega, Erik tega bolj hudega. In potem bomo tekmovali, kdo bo prej prečko črto, ki bo na oni strani. In to je to, da vidimo, kako bo šlo. Cool, na zdaj. 3, 4, zdaj. Kdaj se igrat? Ja. Mislim, da imam zdaj več feelinga, kot prej. Si? 3, 4, zdaj. Cool. Hodo. To je to. Za meno? Ojoj. Lahko proba meno. No, to je še en friendly match. Zato, da bom še jaz probal to pošast. Ok. 3, 4, zdaj. Holy f**k, model. Sam ta prvi del je malo tako, a ne smem dati preveč gasa, da me ne bo nazaj vrgal, ampak polka enkrat zagrab, sam greš. Ok, to je to do testiranja, zdaj vemo, kjer je ful hitrejši. Kar se tiče tehničnih stvari, je zares glavna razlika med tem pa cestim samo v tem, da kakor vidite na levi strani nima gumbov za luči pa smernike. Zakaj? Ker jih nima. Ma pa namest tega plus pa minus, pa en gumb za ugašanje pa prežiganje. Kaj tata sredinski gumb naredi, iskreno ne vem. Ne bom ga niti preizkušal, ker nočem vklopiti kakšnega samouničenja, ampak razen tega pa deluje tako. Ta motor ima 3 stopne hitrosti. Regulirajo se na desni strani. Zdajle imam na enki. Lahko dam pol na dvojko, ali pa na trojko. Vsaka naslednja stopna, da več moči motorju. Če imaš na prvi stopni, pa tukaj na 100%, kakor vidite, če pritiskam plus, se na ekrančku spreminja moč. Torej, zdajle imam isto moč motorja, kakor na mestnem, na maksimumu. Oziroma, mesto nima zares stopen, tako da. Zdaj smo toliko malo cikerik. In čist na konc, zadnja ful uporabna stvar, ki sem vam jo predstavil že na prejšnjem motorčku, je pa regenerativna bremza. Jej! Kot, jaz se da bo hojš. Sem tale svetloba danes, jo. Jo. Najhujši klanc iz Limbarske gore je bil ravno kar premagan. Mal sem bil prestrašen zaradi tega, ker sem šel parkrat z bajkom tukaj dali in je ful tako hiter se lahko prebrneš čez balanco. Ampak dejansko je ta mašina čisto v redu šla. V bistvu sem bil dosti bolj samozavesten. Mogoče ne bi smel biti, ampak vse je bilo v redu. Tako da zdaj sem se z Erikom odločila, da se bo malo stala in s pogledom na čudovito Slovenijo popila pijačo. Pa dober tek. Moram priznati, da se že dolg časa nisem imel toliko dober. Delati nekaj novega v kombinaciji z ljudmi, ki ti veliko pomenijo, naredi svoje. Motori so res nice, električno dobri pospeški z vzdržljivo baterijo, ki niso toliko glasni, da moš nositi čepke za ušesa, če si nočeš poškodovati sluha. Ne glede na to, a zagovarjaš elektriko ali dinozaure, mislim, da se lahko vsi strinjamo, da je to prihodnost. Je pa cena primerna nerazvitosti in nepopularnosti tehnologije. Če nisi hardcore fan električnih vozil, bi raj počakal še par let ali pa nabavil en električni gaserski skuter. Najlepše hvala za ogled. Najlepše hvala za vse minuto življenja, ki ste zbrali za to video. Mater, še vedno bom iz te avtorka 3 leta nazaj. To je bila kar zabavna izkušnja.
čist nekaj drugačnega, nekaj, kar še nisem nikoli izkusil. Tako da bi se ful ful red zahvalil Eriku. Hvala, Erik. In da me je povabil, da sem bil del tega projekta, te izkušnje, karkol že. Kradi pa tudi f**k you, Erik. In red tega, ker seveda bolj odušil nad motori. In motori niso pocen. In zdaj mu dal ves cash, da motori izpit in life je težek. Tako da se naroči na ta kanal, lajki, subscribe, pa gledaj reklame na repeatu, čim večkrat, da bom dobil cash za motor. Also, lahko si greste gledat še Erikovo različico videa, ker sva v bistvu primarno snemala njegov video, pa sem je zraven še poskušal svojega. Kako se rekel, hvala še enkrat za ogled, lepo se mejte, veliko se smejte, pa jejte zdravo hrano. To mu je nov slogan. Ajde, čau, čau. Hvala. Dobro rit. Hvala. Večje ladje imam za dvakratno varnost. Ok. Cool. Help, ne moreš, ker snemaš. Amen. Trujem se. To boš dal not, ne? Ne. To boš dal not? Ne. A boš dal bo video? Ja. Daj bo video. Definitivno ne bom izrekel. Daj bo video. Daj Erik. Ja. A veš, kaj pravijo, da sem moravče v p***ki materni. A mi se to je zelo bliž moral. Treba nazaj. Šel bi pogledat, kaj tam. Vedno bo nov vink. Ok, grem sam jaz. Še jedno ne vem, kaj gre cesta, ampak vsaj ni blatna. Cesta je rekel. A imaš kaj drugega, kar je trenutno bolj podobno cesti? Ok. Olega. Wow. Tukaj sva tiha, da so posod same zbali. Ja, to je kinda perk električnih stvari. Ja. Sosedom prijazen motor.